Film, ki smo si ga ravnokar ogledali, je bil pač v izidu leta 38 gromozanski hit. Ne. To je drugo najbolj gledan film v Sovjetski zvezi vseh časov. Samo Čepajev bratov Vasiljev je bil bolj gledan. Ampak kot znano, ne, ta film ni bil všeč samo množicam, ampak tudi partijskemu vrhu. Ne. In Volga Volga je bil najljubši film Josipa Visarionoviča Stalina. In Stalin naj bi se ta film ogledal več kot stokrat. Na pamet naj bi znal celoten dialog s pesmimi vred, ne? In čeprav je mogoče ta zgodba še nekako pogojno verjetna, so ostale zgodbe, ki se povedujejo okrog tega filma, v glavnem miti, ki so pol resnični ali pa neresnični. In dve od teh zgodbic nam boste služili kot okvir za kratek oris značilnosti enega dela socialistične filmske produkcije, žanra glasbene komedije oziroma kolhoznih mjuziklov, predimaci primer, katerega je pač ta film, katerega smo videli zdaj, Volga Volga. Torej, prva zgodba zadeva genezo naslova Volga Volga. Avtor naslova ne bi bil nihče drug kot Charlie Chaplin, s katerim sta se Eisenstein in Aleksandrov spoprijatelja med njunim bivanjem v ZDA. Pač Eisenstein in Aleksandrov sta bila kolaboratorja. Aleksandrov je bil asistent režije prv v vseh njegovih filmih, preden je tole posnel razen pri ta prvem, Potemkinu, kjer je pa igral v tem filmu. No, kako ne bi ta zgodba šla? Chaplin Aleksandrov ne bi veslala po zalivu San Francisco in je Aleksandro začel prepevati neko ljudsko pesem Volga, Volga, mat rodnaja in Chaplin bi rekel, ne, to je pač dober naslov za film in Aleksandro ne bi ga vzel resno. Ne, pač, tako. In ko sta, pač ta ameriška aventura je pač vplivala na kar precej na razvoj Aleksandrove pač filmske produkcije nadaljne, pač predvsem Disneyjeva produkcija, pa produkcija mjuzikla sem imel velik vpliv na te kolhozne mjuzikle. Ne. In Aleksandrov in Eisenstein so se v bistvu mogla na ukaz Moskve leta 1932 vrniti nazaj v Sovjetsko zvezo. In ko sta se vrnila, je bila pač tam filmska pokrajina takrat radikalno drugačno. Ravno pač leta 1932 je socialistični realizem postal uradna doktrina Sovjetske zveze. Tako so se morala umetnostna dela zadostiti štirim kriterijem. Umetnost mora biti za delovstvo relevantna in razumljiva, prikazovati mora tipično vsakdanje življenje, reprezentacija mora biti realistična, sporočilo umetniških del pa naj bi podpiralo cilje države in partije. In v času te petletke na področju umetnosti, v kateri je bil tudi socrealizem pač kot doktrina sprejet, je prišlo tudi do spremembe v načinu filmske produkcije v Sovjetski zvezi. Pač, produkcija se je centralizirala in studiji in pač novo ustajena birokratska telesa so imela popoln nadzor nad produkcijo, kar je imela za posledico, da se je število produciranih filmov precej zmanjšalo. Plus, ne, da jim je ostalim osebno precej velik vpliv na produkcijo filmov. Torej, osebno je bral in spreminjal scenarije, spreminjal naslove in podobno. Plus imel je to možnost, da je na koncu zavrnil, ali gre film sploh v kinematografi ali ne. Ne. In tako, ne, ko se je Aleksandro vrnil leta 1932 v Moskvo, je Stalin, tako kot upozavlja Rimi Gajla Salis v svoji knjigi The Musical Comedy Films of Grigori Aleksandrov, No Laughing Matter, sprožil posebno iniciativo za oblikovanje nove socrealistične komedije, ki naj bi se razlikovala od hollywoodskih. To nalogo je izpolnil Aleksandrov s svojimi kolhoznimi mjuzikli.
namen oziroma poskus diferenciacije od Hollywooda je, že, je viden že v najavni špici prvega kolhoznega muzikla z naslovom Veseli fantje iz leta 34, ki je znan tudi pod naslovom Pastir Kostja. Torej, prva podoba, ki jo vidimo v tem filmu, je podoba Charlieja Chaplina z njegovim imenom. Te podobi sledijo še podobe Harolda Lloyda in Bustera Keatona in napis ne nastopajo v tem filmu. Na to se zvrstijo sovjetski igralci, ki v filmu nastopajo, začenši z Leonidom Utasovom in Ljubo Orlovo, prvo veliko zvezdo sovjetskega filma, sicer Aleksandrovo ženo in zvezdo vseh njegovih filmov. Torej zvezda tudi tega filma, ki smo se ga ogledali, ne, igra strelko. Ampak, če smo rekli, da so te filmi poskušali ustvariti neko diferenciacijo s hollywoodskimi, če si jih ogledamo, vidimo, da so tako po virih komičnosti, strukturi in tehnični dovršenosti precej podobni hollywoodskim produkcijam. Volga Volga je tako v osnovi komedija zmešnjav, ki jo poganja zmeda glede avtorstva pesmi. Film ima jasno narativno, linearno narativno strukturo, konča se pa z velikim sklepnim songom. Torej, po čem se kolhozni muzikli razlikujejo od hollywoodskih? No, evidentno po tematiki in politični osti, saj pa uveličujejo zmožnosti in uspehe običajnih ljudi, ki jih je omogočil šele ta nov družbeni red. Osebe v teh filmih realizirajo svoje dotedaj skrite potenciale. V Volgi Volgi Strelka postane skladateljica, Tanja v Svetli poti postane drugem filmu Grigorija Aleksandrova, postane inženirka, Pastir Kostja v Pastirju Kostja postane glasbenik in tako naprej. Ob tem v teh filmih ne vidimo samo pač uresničitve vseh potencijalov delovskih ljudi, ampak vidimo tudi kolektivne dosežke tega novega družbenega reda. Tako se te filmi končajo pač na nekih monumentih, ki jih je ta nova družba sproducirala. Tako je sklepni del filma Volga Volga se dogaja na novo zgrajenem kanalu Volga Moskva, s tem modernim pristaniščem, ki smo ga videli. V Svetli poti se film konča na spomeniku Delavec in kolhoznica, ki je bil pač za svetovno razstavo leta 37 narejen in je tudi podoba tega, ki pa je v logotipu Mosfilma, ki je pač ta največji sovjetski filmski studio. Torej, če dodamo, ne, še tem ne da... Če smo prej rekli, da je po virih komičnosti pač so te filmi podobni hollywoodskim, ne? Torej v glavnem smo videli velik slapstika, vizualnih gagov, pač ljudje so se padali v vodo in se prevračali na stojen način. Je v njih komičnost izhaja tudi pač iz nekega političnega humorja, ne? Torej se smeši se intelektualce, brželezijo, birokrate, tako kot smo videli, pač birokrat je glavna tača v tem filmu Volga Volga, pač umetnost, visoko, ne? So imeli neke šale na Wagnerja, ZDA s tem ponesrečenim parnikom in podobno. No? Ampak, če smo prej omenili pač te principe socializma, hitro opazimo, tako kot ugotavlja Slava Žižek, da v teh filmih ni izdajalcev, ni negativnih likov. Največ, kar lahko vidimo noter, so neki oportunisti, ki na koncu spoznajo svojo zmoto oziroma postanejo neškodljive. V življenju v teh filmih je srečno, harmonično, vlada obilje. Pri čemer je treba pripomniti, ne, da je to pač, ko so bili te filmi snemani, da je to pač glih ta čas velike čistke, pa stalinskega termidorja in podobno. Ne. Torej, če kolhozni muzikli nemara ustrezajo socrealističnima kriterijama ljudskosti in partijske linije, zagotovo ne zadostita kriterijam realističnosti in vsakdanjosti. No, to bi bil pač nekaj, zdaj pa nek kvazi zaključek. No? Torej, zgodbica, s katero bomo zaključili, pravi takole. Stalin se bi pogosto smejal Nikitu Hruščovu,
ker ne bi bil podoben enem od likov iz filma Volga Volga. Ne. In po Stalinovi smrti leta 53, ne, še to, ne, mende je Stalin noč pred smrtjo bil v kinu in na večeri, ne, tako, dinner and a movie, potem je umrl. Ne. No, pa pač po Stalinovi smrti je Hruščov destaliniziral Sovjetsko zvezo, vključno z njenimi filmi. Cenzori so iz filmov tudi z Volge izrezali vse podobe stanja. Kukor sem jaz videl, manjka v te verziji, ki smo mi gledali, manjka neka šala partijska na začetku v pisarni in manjka podoba Stalina v pristanišču, videli smo samo Lenje. Torej smo mi tudi neko zrezano verzijo gledali. Torej, Nikita Hruščov je v slavnem skrivnem govoru, ne, ki je imel naslov Kult posameznika leta 1956, sovjetsko-filmski produkciji prepisal delno odgovornost za deviacije stalinizma. Tako ne bi filmi po eni strani individualizirali in personalizirali kolektivna dejanja in uspeha v Stalinovi osebi, kot primer navaja Hruščov film Padec Berlina iz leta 1950, v katerem Stalin malo manj kot vse sam naredi. Po drugi strani ne bi pa stanje v državi prikazovali nerealistično, torej da odstopajo od teh principa realističnosti socialistične produkcije. Glede pač te nerealističnosti Hruščov pravi o tem govoru naslednje, citiram. Ker Stalin nikoli ni nikamor potoval, se ni srečeval z mestnimi in kolhoznimi delavci. Ni poznal dejanske situacije v provincah. Državo in kmetijstvo je poznal samo iz filmov in ti filmi so olepševali dejansko situacijo v kmetijstvu. Veliko filmov je prikazovalo življenje v kolhozih tako, da so v njih mize ječale pod težo puranov in gosi. Evidentno je Stalin mislil, da je bilo dejansko tako. Ne? In po Stalinovi smrti in po tem govoru se kolhozni mjuzikli niso več snemali, sovjetska filmska produkcija se je pa liberalizirala. No, tok iz moje strani, če pa še komentaram. Kakšno komentar, vprašanje, ali tako gremo na pivo. Ja, to, ta zgodba zagotovo ne drži, čeprav jo najdeš na Wikipediji. Smejo se nekemu drugemu, visokemu sovjetskemu uradniku. Ja, pač ta zgodba je delno resnična, nekomu se je smejo, mislim pa, da je bil ravno ta pač birokrat Bivalov. Ja. Tako.